Lep pozdrav z komentatorskega mesta v ljubljanskih Stožicah, dragi prijateljice in prijatelji nogometa, dobrodošli v družbo prvakov in prve lige Telemach. Zadnja tekma 18. kroga je ljubljanski mestni derbi med Olimpijo in Bravom. Zelo uspešna sezona Brava, ki pa, tako kot si dejal, jo lahko z dobrim rezultatom še nadgradijo. Priložnost zdaj za Pinta, ni dobro zadev žoge Diogo Costa Pinto in končala je v naročju Matije Orbaniča. To je bila verjetno kar prva konkretna priložnost na tekmi. Do žoge Bristrič, mislim, da ni prepovedanega položaja Dioga Pinta in morda spet nevarna akcija Olimpije. Priključil se je Rui Pedro, na desni strani lepo opazil Raula Floruča. Utekanje Fadide, spet poskus Fadide in obramba Orbaniča. Ja, zelo hitro Olimpija razvije to tranzicijo iz druge v zadnjo tretjino. Z natančnimi podajami seveda pridejo v priložnost. Pečar dobro se je znašel, še enkrat odlično Martin Pečar. Lahko tudi strelja, toda odločil se je za podajo proti Stankoviču, podajo v sredino in ubranil je tam, mislim, da Denis Pintol kot bo za Bravo. Ja, res velika priložnost, mislim, da je Luka Kerin. Tako, drugi kot za Bravo. Še ena priložnost, Nemanja Jakšić je streljal prek gola, ostaja nič proti nič. Tokrat na drugo stran do Pinta in mimo gola. Nevaren strel, od nekoga se je žoga odbila. Diogo Costa Pinto je sprožil v 45. minuti. Je pa dosegel v teh 19 nastopih tudi dva zadetka. Priložnost in vratnica. Vratnico je zadel Matej Poplatnik. Najvišje je skočil v kazenskem prostoru. Ostaja pa nič proti nič. Agba. Dobra rešitev, Rui Pedro se je preselil zdaj bolj v sredino in podal do Redija Kase. Priložnost za Olimpijo, Kasa do strela, toda obramba Orbaniča. Prihajamo v obdobje, v katerem Olimpija doseže največ zadetkov v tej sezoni prve lige Telemach. Že 12 jih je dala v zadnjih 15 minutah tekem. No, zdaj priložnost za Ruja Pedra. Kasa, Kasa preigrava, gol! Olimpija vodi 76. minuta, 1-0, Redi Kasa je strelec. Ja, Olimpija je izkoristila slab moment Brava, nekako ob tem, ko so se pomaknili v lastni kazenski prostor, so tudi obstali, niso natančno in tudi ne dovolj agresivno pokrivali nasprotnika, Olimpija je to izkoristila in zasluženo povedla. Ja, je pa potrebno priznati, da je Kasa kar poživil igro Olimpije. Krasna poteza Ruja Pedra, Kasa preigrava, odbila se je žoga do Elšnika in na koncu Orbanič. Ostaja 1-0. Zdaj pa priložnost in gol! Izenačenje, Matej Poplatnik je strelec v 86. minuti. 1-1 v Stožicah. No, tu je pa ta izjemna kvaliteta Mateja, ki ob takšnih situacijah res zna zadeti in res odličen zadetek Mateja Poplatnika. Vemo, da so derbi, tudi mestni derbi, nekaj posebnega. Danes, v narekovajih, samo točka. Bom pa vprašal čisto tako, ste zadovoljni z reakcijo ekipe po prejšnjem derbiju, pa to, kar smo videli danes? Ne, nisem zadovoljen, normalno.
dobro vemo, kaj se od nas pričakuje. Dobimo gol kot otroci in ne moramo zdržati 10 minut. Ne vem, kaj ne rečem, sem zelo razočaran. Zdaj posež žoge je podatek, pa ni podatek. Ne? Bili ste tisti, ki ste pravzaprav diktirali tempo večino časa tekme, ampak veliko večino strelov je šlo pa v blok ali pa mimo. Ne? Praktično proti vratom Brava je šlo res zelo, zelo malo projektil, nevarnih projektilov. Ja, res je. Kot ste videli, ne vem, 10 igralcev vedno za žogo, zelo nizko se branijo in igrišče ni idealno, da igraš iz, z enim dotikom, ampak mi smo ustrajali, imeli ogromno nekih situacij. Konc koncev smo imeli tudi neko polpriložnost, da gremo na 2-0, ampak ko zadaneš, je zelo pomemben, da si skoncentriran, da zadržiš žogo, v bistvu iz avta, centraš v te sredine, dobimo gol. Se pravim, če se hočemo boriti za vrh, ne smemo take troške napake delati. Zdaj vemo, praktično po tekmi smo, ne, Dofo je moral zapustiti igrišče, že kaj veste, je kaj hujšega ali je pač samo preventivno menjava? Ja, Dofo iskal menjavo, srčno upam, da ni nič, bo šel slikati, pa bomo potem videli, če je kaj resnega. Vemo, kaj vas čaka zdaj naslednje, ne, greste v Koper, vemo, kje ste bili prej in tako naprej. Bo ta tekma Kopra posebna za vas ali pač tekma kot tekma? Seveda bo posebna. Preživel sem tam čudovita leta. Vedno bom Koper drugače doživljal, ampak trenutno sem v Olimpiji in vse bom naredil, da Olimpija zmaga. Ali je taka prava prvenstvena tekma za zimo, za četrtek zvečer v Ljubljani, na koncu 1-1. Zadovoljni s točko? Ali žalostne, ker nimate treh, ne? Ker tekma bi lahko šla v končni fazi v vsako smer? Ravno zaradi tega, ker bi lahko šla v obe smeri, smo zadovoljni s točko. Predvsem sem zadovoljen s tem, ker nismo popustili, ker smo verjeli do konca, ker smo čutili, da lahko kljub temu, da smo zaostajali 15 minut pred koncem, da lahko to spreobrnemo. Izredno vesel sem, ker so menjave dodale in v bistvu naredile tisto ključno razliko, potem, da smo prišli ne nazadnje, je v bistvu tudi Janič dal predložek, po katerem je padel gol. Tako da jaz mislim pa, da na koncu, kljub temu, da je Olimpija večkrat udarila po golu, ampak tudi iz manj obetavnih situacij, oddaleč, večkrat v naš blok, da pa kljub vsemu smo zadeli okvir vrat že prej in ustvarili kar nekaj obetavnih situacij. Tako da v bistvu s točko zadovoljni in tudi s predstavo. No, vse, ravno to je tisto. Ne? Če gledava posest, Olimpija je imela žoge precej več kot vine, ampak lepših priložnosti si pa ustvarjali kar vaši fantje, ne? Ja, se strinjam, tudi danes niti slučajno ni bil cilj na tem igrišču, da želimo imeti žogo več. Nas ni motil, da je Olimpija ima na centralnih branilcih. Prvi polčas, predvsem vstop v tekmo je bil slabši, ker smo imeli nekaj težav s tem. Olimpija je potegnila oba bočna branilca globoko nazaj, poskušala, da čaka trenutke, ko bomo šli v pressing, da se odpre več prostora, da naši krilni napadalci zapustijo in pustijo več odprtega prostora. Tako da tukaj smo imeli nekaj težav, nismo uspeli prijeti v pritisk, v trenutku pa, ko smo to zadevo spremenili in smo na oba centralna branilca izvajali dober pritisk, se je pa tekma spremenila. No, predvsem zadnjih 15 minut prvega polčasa in pa v drugem delu, tam smo pa speli v bistvu tehtenco malo obrniti. Je pa res, da smo bili mal preveč nervozni v čistih situacijah, 2-1, 3-2, ker je zmanjkala res še zadnja podaja, da bi prišli do zaključka, da bi morda že prej prišli v vodstvo. Zdaj po točkah, ne, če pogledamo na lestvici, mislim, da vas nihče ni pričakoval tam, kjer ste. Oči fazi dve točke ste za Mariborom. Ne. Zdaj, najbolj si želite, da bi se ta jesensko-zimski del še malce zavlekel, ne, ker forma očitno je prava. Ja, mislim, seveda bi radi še zbirali točke, ampak bi pa radi šli tudi na premor, tako da ogromno energije je bilo vložene. Jaz verjamem, da bomo še zadnji dve tekmi na tem nivoju, ki ga kažemo zdaj. Potem pa si bojo fantje zaslužili premor in že zdaj lahko rečemo, da je nabor točk odličen. Ne bomo pa odnehali do konca, kljub temu, da se zavedamo, da neke klubske cilje dosegamo, presegamo, pa so to mladi fantje, ki po mojem mnenju morajo znati živeti s pritiskom, z stresom rezultatov, tata, ker na koncu zato gre v vrhunskem nogometu. You came from the bench, scored your first goal for Olimpija. I want to ask you if you're happy, but you have to be really, really satisfied for yes. yourself. Yes, I'm happy for the first goal, but
I can score two. But we have to win this game. We think for another game, and we have to win. We have to win. Because your possession, you had possession. You had basically you put Bravo. You stood in front of their goal, but the chances weren't there. Yeah. If we go more more angry, you know, more angry to want mm-hmm. the goal, we can score. But we work for this every week. We work hard like a team. We listen to the coach, his advice, and we keep going. Now think for another game. That's it. Matej, dolgo časa je izgledalo, kot da se bo tekma končala s tistih najmanj zaželenih nič proti nič, potem pa najprej Olimpija in pa vaš, lahko kar rečemo, res prelep zadetek za končnih 1-1. Pa mislim, da konc konca, če pogledamo, mislim, da smo si zaslužili vsaj to točko. Tudi imeli smo stativo, tudi Olimpija imela svoje priložnosti. Mislim, da je bila dobra, atraktivna tekma iz obeh strani. In čez 3 dni nova tekma in gremo se pripraviti na Rogaško. Zdaj Olimpija vas je vse, kar se posesti žoge tiče, kar konkretno stiskala, mislim, da 66, 33 ali nekaj takega. Kako težko je bilo igrati, vse v določenih obdobjih tekme ste bili res kar stisneni na svojo polovico? Pa to je nogomet, veš. Olimpija je kvalitetna ekipa, na njo smo se pripravili, kakor smo se. V bistvu pri nogometu je lepo imeti posest, ampak štejejo goli, štejejo priložnosti in naša igra je pač taka. Na koncu pa v bistvu, kakor sem rekel, nobene gleda, kako smo igrali, izid je pomemben, točke zbiramo in gremo dalje. Daj, 3 točke proti Muri, točka proti Olimpiji. Si želite, da se ta jesensko-zimski del čim prej konča ali upate, da bi ta forma še kar trajala? Pa mi treniramo za to, da igramo tekme, tako da v bistvu, če se mene vpraša, ne glede na to, ko sem igral na Škotskom, ni praktično pauze, ni bilo niti okrog novega leta, tako da najlepše igra tekme, sploh pa na takem štadionu, škoda, da igrišče res ni v najboljšem stanju, ampak treniramo za to, da igramo in jaz upam, da bo še čim več tekal.